Io con tebi potece pogodba. Plan je naslednji. Napadamo medije. Vse. Hočem, da dosežemo en nivo. Ma pusti me! Mam pravico delat! 1800 vežem za 3 mesece. Ko delaš tu? Ne zanimajo vas življenja delavcev. Pomemben je sam kapital. Zdaj. Res, jaz ne bom v tem nastopila. Veš, kaj si? Ena navadna, razvajena smrtla! Par me kupujete! A lipe vam niso v redu! Tedna, ne deli se na onega, mama mi je povedala, dnar si ukradu, kaj dnar? Čivočke? Njaki! Ta tip je popoln kreten. Pa če bi lahko en dal 1 milijon evrov. Milijon da. Evrov nimam presepne. Lahko te pa zblokirana. Največja kriza za vas je, če ne zaslužite 50% več kolani. No, se te bom pa pojedel. Ampak ne, nič ne morete! Nič mi ne morete! Nič! Ampak zato jaz tudi malo predebo. Samo da veš, da je Manchester za en tretjo sezono. Sunderland! Sunderland bo prvak, ja?